Dobro večer. Lepo pozdravljam vse, ki ste se pridružili na Zoomu in tudi na Facebooku. Danes smo v družbi Carmen Willum Schlegel, dopisnice iz Bližnjega vzhoda. Smo še vedno v ciklu o literarnem novinarstvu, ki pa smo ga nekako razširili. Pogovarjamo se tudi o novinarstvu nasploh, ne samo o tej literarni oziroma narativni veji. V zadnjem času se pogovarjam z dopisnicami in dopisniki slovenskimi, ki pač delajo na različnih koncih sveta. No, nocoj je moja gostja, kot sem že rekla, Carmen Willum Schlegel. Zelo sem vesela, Carmen, da si privolila, da si rekla ja in da se bova danes pogovarjali. Tako da najlepša hvala. Hvala, mi je veselje. Zdaj, za začetek bi povedala nekaj stvari o Carmen, o njenem življenju in o njenem delu, potem se bo odvil najin pogovor, na koncu pa kot vedno imate tudi vi priložnost, da zastavite Carmen kakšno vprašanje, lahko ga tudi zapišete v chat ali ga pa objavite tudi na Facebooku, pa bo potem nama bo Rok posredoval vprašanje in ga bom jaz prebrala. Torej, Carmen je dolgoletna dopisnica iz Bližnjega vzhoda. Sama je rekla, da bolj kot za novinarko se ima za prinašalko zgodb iz pogosto nemirnih in včasih pozabljenih krajev. Zanimajo jo žrtve politik, sistemov, lokalnih veljakov, vojni dobičkarjev, to so njen glavni fokus. Pravi tudi, da se novinarskih konferenc udeležuje le, če je nujno. Politiki je ne zanimajo, zanimajo politika, ki kroji življenja množic, zanimajo tudi globalizacija, ki uničuje in ponekod rešuje življenja, svetovni trendi, ki se dogajajo tisoč kilometrov stran in na videz nimajo z nami nobenega opravka, a odločilno zaznamujejo ali pa bodo zaznamovali prihodnost, našo prihodnost. Povedala je tudi, da je njeno delo zanjo življenje nikoli ni bilo služba. No, študirala je primerjalno književnost in še vedno rada bere, torej knjige ji predstavljajo nekakšno tudi zatočišče, oziroma alternativno realnost, kot verjetno večini izmed nas, torej brez literature ne bi mogla živeti in pa prav tako tudi ne brez kave in palačink in pa humorja, kot je povedala, tako za uvod. Zdaj pa tudi klasičen uvod, kot prvo vprašanje, prosila bi te, Carmen, da nam poveš, kako si pravzaprav prišla v novinarstvo. Torej, diplomirala si na primerjalni, oziroma iz primerjalne književnosti, potem pa si prišla v novinarstvo in celo v to vojno poročevalstvo, ne, ki je zelo specifična potem, bom rekla, cona novinarstva, verjetno. Ja, pač v bistvu po naključju. Nisem nikoli razmišljala, da bi bila novinarka. Pač seveda študirala sem primerjalno književnost, ker sem si želela delati z literaturo tako ali drugače. Pisanje kot tako me je vedno zanimalo in ker glih govoriva ne, o literarnem novinarstvu, sem kot takrat razumela, da pač novinarstvo vendarle ima nekaj opravka z literaturo, da lahko boljše tekste pišeš, če si recimo prebral veliko knjig, preprosto povedano. In tako sem razmišljala, seveda nisem teh novinarskih stvari prav razumela vedno, ne, to je novica, to je komentar, to je reportaža. Jaz sem od začetka, ko sem začela pisati, kar mešala vse te stvari in se nisem preveč ozirala na to, ker na te novinarske zakonitosti. No, in v bistvu pač sem že nekaj pisala v Sloveniji, najprej literarne kritike in potem tudi kakšne drobne članke. Potem sem študirala v Berlinu, kjer sem spoznala svojega moža, takrat bodočega moža. No, on je pač tudi pisal za časopise in tako nekako, ko sva začela skupaj potovati, pač, ne vem, no, nekako mi je on povedal, jaz se pa lahko pokličeš, kjer je časopis, pa pač vprašaš, če bojo imeli kak članek. Nisem v bistvu vedela, da je to tako enostavno, se ni bilo vedno, ne, ampak pač potem poskušaš v bistvu se zmeniti za kakšne članke in tako sem, ne vem, na začetku pač pisala za različne revije, od Jane, Mladine, Maga, Dnevnika, kar koli, no, za vse povsod. Najprej nekaj iz Balkana, potem iz Izraela, Palestine, Pakistana, 2001, ja, je bil Pakistan aktualen, ko so Američani napadli Afganistan in potem je v bistvu pač nekako samo od sebe šlo naprej in potem se začela v bistvu delati za Pop TV. Potem
pa sem prišla na RTV. No, vse ostalo je zgodovina. Ampak vedno si očitno potovala, si poročala z terena, bolj kot da bi recimo bila v Sloveniji in tukaj pisala neke prispevke, če te prav razumem. Carmen je malček zamrznila, upam, da se kmalo vrne. A, ja ne, v bistvu, jaz sem se vedno želela potovati. V bistvu vedno sem želela v nekaj sveti, ki ni, preveč, ki ni popolnoma urejen, ki je malce kaotičen, ker mi to mogoče bolj ustreza kot človeku. In v bistvu sem na začetku razumela moje novinarske začetke kot sredstvo, da lahko imam tako življenje, kot sem si ga želela. Ne? Jaz bi sicer tudi drugače potovala, če bi, ne vem, kdo za to plačeval. Ampak potem sem v bistvu videla, da s tem, če poročam, če v bistvu pač lahko se tako preživljam, v bistvu lahko živim življenje, v katerem sem nekako dolgo sanjala, od zelo zgodnega otroštva. Sem imela različne ideje, da bi šla v misijon, da bi šla v Afriko, da bi ne vem kaj počela in to sem v bistvu na nek način skozi novinarstvo uresničila in si nisem nikoli zarež, mislim si ne predstavljam, da bi sej, bi lahko prišla nazaj v Slovenijo živeti, ampak mislim, da ne bi se ukvarjala z novinarstvom. Aha, če bi prišla nazaj, se ne bi ukvarjala več z novinarstvom. Ne. Aha, ampak imaš tako v mislih tudi neko alternativno kariero. Ja. Za Slovenijo. Ok, počakajmo, mogoče boš kasneje povedala kaj več. No zdaj pa to vojno poročanje, oziroma poročanje iz kriznih con, ne? Očitno te to nekako, je, torej te nekako pritegnilo, ne? Zdaj, če kot so se pogovarjali, oziroma kot sem ti napisala, če vtipkamo, ne, vojne poročevalke, dobimo seveda seznam nekih tudi ženskih imen, ampak seveda mislim, prevladujejo moški, mislim, ne vem, če je ustrezno, da rečem seveda, ampak več je moških imen. Na tem področju, jaz če pomislim, ne, koga bi navedla, bi vsekakor navedla tebe seveda, potem Marto Gellhorn, ki je po mojem mnenju ena res najboljših vojnih poročevalk, v zgodovini, a ne, novinarstva, ki je res poročala o vseh kriznih dogodkih svoje dobe, ne, svojega življenja od španske državljanske vojne do vojne v Vietnamu. Kasneje je potem tudi Joan Didion, samo tako, da par imen omenimo. Čeprav Joan sem zato, ne, ti omenila, ker je bolj literarna, ne, literarno novinarska piska, ampak ni poročala direktno iz kriznih con, je pa šla recimo v Salvador in je pisala o državljanski vojni v Salvadorju, tako da recimo, da se je približa nekako temu. Torej, kako je zdaj, kako se počutiš kot ženska v tem, se zdi bolj moškem okolju, ampak popravi me, če temu ni tako, a ne? Ali se ti je bilo težje uveljaviti mogoče, težje prijeti do zgodb, si bila deležna kakšnega negodovanja v tem krogu ljudi. In pa sploh, to je zdaj eno recimo vprašanje, drugo vprašanje pa je, ali mora imeti človek kakšne posebne lastnosti, karakteristike, da se sploh poda v tak poklic, v tako delo. A smo zgubili? Ne, Carmen, se si tu. Sem nazaj. Si nazaj. A si slišala vprašanje? mogoče zadnji stavek nisem slišala. Ok, se pravi, ali se ti je bilo težje uveljaviti, ker si ženska, oziroma kakšno je pravzaprav to okolje in pa kakšne karakteristike mora človek imeti, da se poda v tak poklic, oziroma da upravlja takšno delo, ki je izjemno naporno, nevarno, v bistvu se izpostavljaš, a ne? Ja. Mm-hmm. Lahko malče kot tem okolju poveš in otvoriš. Ja, no, ena stvar je, da je res fizično v bistvu precej naporno, da moraš biti kar v dobri formi, če tako rečem, da si pripravljen vsakič bežati tudi več kilometrov, če treba skočiti za kak zid, karkoli. Ampak stane domen, ne, morako te stvariti ali kakorkoli zgubiti glave. Pač zelo je pomembno, da se lahko skoncentriraš na to in da v bistvu pač v tistem trenutku res počneš samo to, kar česa se lotiš, torej da si v tisti situaciji in na njo veš odreagirati. In pač tukaj imam kar nekaj izkušenj, ko recimo je bilo tudi komu drugemu treba pomagati in potem pač v tistem trenutku nisi samo novinar, ampak si tudi človek, ki moraš nekomu pomagati, če ga kdo streli, ki moraš
poklicati na pomoč, ki moraš trezno odreagirati, tudi če nekdo drug morda ne odreagira trezno. Tako da pač v bistvu moraš biti na to nekako pripravljen, tudi na možnost, da te kdo ugrabi, da pač se znajdeš v neki situaciji. Zato obstajajo tudi treningi in pač da v bistvu si na to nekako pripravljen. Ne verjamem, da zares v resni situaciji potem odreagiraš tako kot na treningu, ampak recimo, da ti to nekako pomaga. No, zdaj pa, če se lotim tega, v bistvu zakaj? Vsi konflikti spreminjajo neko družbo. So v bistvu nekaj zelo pomembnega, ki se v tistem trenutku kaže kot neko nasilje, ampak potem prinaša neke veliko večje spremembe. Ne gre samo za to, da je en človek bil ustreljen, gre za vedno je neka večja zgodba in večja posledica tega. To je ena stvar vsebinsko. Potem pa tudi to, če srečuješ ljudi v teh konfliktih, je v bistvu ta iskrenost. Ljudje so, res lahko prideš blizu ljudem, ker je neka hoja po robu, ne samo za te kot novinarja, ampak za vsakega človeka, s komer se srečaš. V bistvu si je emocionalno to tako globoko, da v bistvu prideš bliže ljudem, kot bi kadarkoli. Se tudi sama včasih ustavljam ljudi na ulici, ko jih sprašujem, ne vem, o volitvah v Turčiji ali pa kaj takega. In šele potem vidiš, kako je to prazno, ne? Kako nič ne izveš o teh ljudeh, večinoma želijo bežati v stran od tebe, ampak če si pa v taki situaciji, jaz sem večkrat bila pri ljudeh 3-4 dni v njihovi hiši, ko so recimo, ki je pač padale bombe in potem res prideš blizu ljudem, ko tam prespiš, ko z njimi ješ, ko z njimi spiješ kavo, ko z njimi se zbudiš pri zajtrku, tako v bistvu res razumeš, kaj se da ljudmi, kako razumeš njihovo življenje in lahko o tem po moje veliko bolj debilno poročaš, tam pa sam razumeš, o čem sploh govoriš. In ta dostopač pri teh državah tudi privlači, da tega v našem zahodnem svetu ni več. Ljudje te ne spustijo tako blizu, niti prijatelji te skoraj da ne spustijo tako blizu, ne da bi te tujci, zato ker si ti zdaj tam v zahodu ni normalno, da če je nekomu otrok umrl, da ti prideš tja in v bistvu boš pri njem sedel 3 ure doma ali pa 2 dni in boš čez to žalovanje z nekom šel in ga razumel in v bistvu skušal ljudem pomagati, ne kot novinar, ampak kot človek v tistem trenutku. Tega v naši zahodni kulturi ni več. V bistvu se ne spodobi, da bi kot novinar takrat se usiljeval v neko družinsko situacijo. In to v teh državah obstaja, ne samo to, ljudje tega ne razumejo kot usiljevanje, razumejo to kot pomoč, res. Meni se je neštetokrat zgodilo, da so me ljudje prosili, naj pridem k njim in vendar le svetu povem, kaj se jim je zgodilo. Da jim to ogromno pomeni, da svojo bolečino, svojo nesrečo lahko delijo svetom. In žal zmotno verjamejo, da bo moj prispevek jim morda pomagal oziroma, da bo rešil naslednjega otroka, ki bi mogoče umrl. Ne? Ampak ljudje res verjamejo in upajo in si rečejo, vse izgubiti nimam kaj. Ne? Ti ljudje mi bojo mogoče pomagali. Morda bo zaradi njih prišel kdo, ki mi bo prinesel kaj za jesti, ki mi bo pomagal kako drugače. In ja, sej na tej lokalni ravni, seveda, če novinar pride pa malo pri lokalnih oblasteh, pritisne res družina, morda včasih dobi kako pomoč. Moč, ki je ne bi. In zato so ljudje še vedno dostopni in torej novinarja še vedno razumejo kot nekoga, ki jim lahko torej pomaga, ki jim olajša lahko situacijo. In vidijo v novinarstvu še vedno to neko moč, ki jaz mislim, da se na zahodu nekako kar izgublja. Ne? V bistvu se pač neko to sovraštvo do novinarjev krepi, ne? Tudi v naši družbi. Ja, jaz moram reči, moje izkušnje so vedno bile pozitivne. Kot ženska, kot novinarka in jaz nisem feministka, ampak tudi verjamem, da ženska drugače pristopa do ljudi. In recimo v teh državah je to pomembno. Jaz imam vedno dostop do žensk, do nekega sveta, ki ga moškega spola novinar nima. Ker pač se to ne spodobi v tej drugi.
So okolja nekega novinarja. Pač neprijetno bi jim bilo, ne? Tudi niti rute si ne bi snela, v bistvu bi si verjetno še nekako ruto dale čez usta, ne? Če bi bil pač moški novinar nekje iz zahoda. Ne? Ženska pa potem se številne barijere same od sebe podrejo v bistvu. In tudi z moškimi, ne? Tudi z moškimi, ker... Ja, zato ker pri moških je pa drugače, ne? Ker vidijo žensko novinarko kot tujko. In v bistvu potem več je ne razumejo kot ženske, ker ženska bi ja tako ali tako morala biti doma in ta očitno ni tako, da jo dojemamo kot moškega, recimo. Ne? Pač, ali pa še malce zaščitniški in če je veliko novinarjev se gnete, pa je veliko moških kolegov se mi je kar nekakrat zgodilo, da so potem mene poklicali, češ, da te ne bodo tam zgnetli, kar pridite naprej, pa vprašajte, kar hočete. Tako da, pač meni se zdelo... Ide prav, v bistvu. Fan biti ženska. Seveda je pa druga stvar biti ženska v tej kulturi, rojena v to, ta svet in to družino, to da se ne bomo dobro razumeli. Ja, ja, to je čisto drugo. To pa ni vedno lažje. Absolutno ti verjamem, ampak... Omenila si prej neke treninge, ne? Da se lahko natreniraš za takšne izredne situacije. Kakšne treninge si imela tukaj v mislih? To obstaja, da se človek trenira? Ali, mislim? No, v bistvu so tako, kot ne vem, greš na tečaj, za, na kuharski tečaj, pač greš tudi na kak drug tečaj. Na tečaj, no, pač, za krizno poroko. Treningi, ja, tudi recimo EBU ali pa različne organizacije organizirajo. Jaz nisem nek prestaž teh treningov, ker mislim, da v bistvu... Je zelo težko to situacijo pričarati, ki se ti kasneje v resnici zgodi v nekem nadzorovanem okolju. Ne? Ampak ja, recimo so treningi, ko se igrajo vloge, ti si ugrabitelj, ti si pa novinar, kako bi v bistvu odreagiral v tem, ne? Da se nekako pripraviš, kakšen bi ta pogovor bil, kaj lahko poveš, a se prikažeš kot močnega ali šibkega, ali kaj ti bo v taki situaciji ustrezalo. Na eni strani situaciji, na drugi tvojemu karakterju, da nekako v bistvu v glavi greš čez situacijo, ki se ti lahko zgodi, da potem ne vem, v bistvu ne odpoveš emocionalno v nekem takem trenutku, da nekako v bistvu prej izkusiš recimo vsaj v neki vlogi, odigrani vlogi seveda situacijo, ki je zagotovo potem v resničnem življenju povsem drugačna, ampak pač te organizacije verjamejo, da to lahko, lahko ljudem pomagajo. Ampak to se mi zdi zelo psihično naporno tudi za tebe, ne? Ker v bistvu si ti tudi nek psiholog, kot si sama rekla, ne, ne samo poročevalka, ampak v bistvu bdiš ob teh ljudeh v trenutkih najhujših tragedij. Ne? To verjetno te izčrpa ali, mislim, kako v bistvu dojemaš se te težke situacije? Kako ti to predeluješ potem pri sebi, no, če ni preveč intimno vprašanje? Ja, ne, v bistvu ja, zame osebno je, številne te situacije so v skodnih letih poročanje šle lažje mimo mene in potem v pač nekem trenutku ugotoviš, da so se nakopičile. In sem recimo sploh, ne vem, po rojstvu mojega otroka, ko so te stvari postale bolj realne zame, kako ne povem, bolj osebne. Prej je skozi bilo to nekaj, kar se meni pač ne more zgoditi. Ne? Ampak v bistvu je pač zame to bila zelo pomembna razlika, recimo, ko sem bila povsem sama in v bistvu mi ni bilo treba, nimaš te odgovornosti v življenju in potem z otrokom razumeš, kaj pomeni taka izguba. Vsaj zame je bilo tako. In takrat sem imela tudi kar precej težav z posttraumatskimi motnjami, kot se temu reče. Tako da, ja, pač so kakšne stvari postale skoraj da ne mogoče. Pač kakih situacij, ki sem jih prej lahko predelala z lahkoto, se zdaj skoraj da ne bi upala znajti v taki situaciji. Sem pa se tudi prej veliko krat zapletla v kakšne zgodbe, ki sem jih poskušala reševati potem probleme ljudi, ne, ki so, ne vem, imeli partnerja v Nemčiji in so poskušali se združiti znova, kako s to birokracijo delovati, probaš ljudem pomagati čez te birokratske mline, ker pač misliš, da kot novinar boš lažje prišel, da vse prideš lažje do informacij, mogoče zmikaš kake uradnike počasne ali pa kaj takega. No. To je bilo kar naporno. No. Ja, sem, ne vem, recimo enkrat imela tudi upravka z gospo, ki je skušala najti svojega očeta nekje v Iraku in poskušaš pomagati ljudem, če jim pač v bistvu lahko veliko krat potem
pristaneš ob še večji prepreki in je izčrpajoče, da v bistvu si veliko časa in energije zapravil in na koncu nisi, ti ni pač prav veliko uspelo. Tako da je izčrpajo te stvari na različnih nivojih. To mi je tudi Boštjan Videm še govoril, ko so se pogovarjali, je rekel, da se je čisto iztrošil v bistvu tega vojnega, od vojnega poročanja, ne, in se veš, da je zamenjal nekako linijo. Ja. Verjamem, ne, da te izčrpa. Se praviš, da v določeni situaciji se zdaj ne bi več postavljala, verjetno. Ja, sva se pogovarjala tudi s Boštjanom o tem, ki je bil tudi zaskrbljen za me. Tako da, ja, seveda, te stvari te izčrpajo. To jaz bi si seveda na nek način želela še enkrat čez kake stvari, ker te zelo napolnijo na drugi strani, tudi v bistvu ti dajo veliko, ne samo vzamejo. Ampak ja, z tega stališča se pa potem vendarle v bistvu se znajdeš pred nekim čustvenim zidom, ki ti nekako ne dovoli, ne, kot neko svarilo, da tega v bistvu ne moreš, da ta, ne vem, kako pač to zgleda zdaj v medijih, ne, ko jaz sporočam, ali ljudje razumejo, koliko je tveganja za tem oziroma koliko ga ni, ne, se o tem vedno ne govorimo, ampak to so pač res situacije, ko včasih ni čisto jasno, ali boš prišel nazaj, ne, in je kar nekaj kolegov, s katerimi sem v Libiji bila ali pa v Siriji, ki pač, ki jih ni več, no, ali pa v bistvu so jim pač se znašli v resnih psihičnih težavah in niso mogli dela sploh nadaljevati. Fotograf, s katerim sem danimo v Libiji bila, ki je bil zelo blizu bombe, jaz sem bila mogoče 100 metrov dlje v stran, se ni, je pač v bistvu upokojen, invalidsko upokojen, ker se pač ni mogel pobrati po tej situaciji in taki primeri obstajajo in seveda, če se lahko ustaviš v nekem trenutku, je morda bolj smiselno, da v bistvu sam sebe nasiliš čez nek rob, ko se ne čutiš sposobnega, da bi lahko te situacije predelal. Ja, in predeloval, ja. To ti čisto prijamam, ja. Zdaj, ko si omenjala, ko govorijo o teh nevarnih situacijah, v bistvu, ko gledaš res smrti iz oči v oči, mislim, se spogleduješ smrtjo, ne? Ko sem se pogovarjala z Barbaro Ehrenreich, to sem ti tudi napisala, ne, ameriška novinarka, in sem jo vprašala tudi o ženskah v novinarstvu in tako naprej, nekaj, da se ji ne zdi zdaj nek seksizem ali pa elitizem, mogoče nek ključen problem, ampak se zdi problem ta, da prekerno delo, v bistvu, ne, da so novinari premalo plačani, da jih ne zaposlujejo, da jih v bistvu izkoriščajo. Mlade novinarje pošiljajo recimo v krizne cone na bojišča, ne, in potem zelo malo denarja pač pišejo tam zgodbo oziroma poročajo, da to je problem novinarstva. Kaj se pa tebi zdi? Torej, to ta izkoriščevalski, bom rekla, pol medijskih hiš in tako naprej in pa prekerno delo, ja. Ja, seveda, ne. Jaz ne vidim, da sem jaz ali pa kdorkoli kaka žrtev, zato ker sem ženska, ampak zato ker je pač situacija taka, na eni strani so mediji pod pritiskom, na drugi strani je moja osebna zgodba tukaj, ne, ko pač mi imamo, ne vem, 10 dopisnikov, vsi so redno zaposleni, vsi so po domača povedano zaščiteni kot kočevski medvedi in če si na pogodbi, potem si vedno tisti, pri katerem se pač špara, ne, in ne glede na to, da je pač moje delo vedno bilo zagotovo bolj izpostavljeno kot kateregakoli drugega dopisnika, ne da bi s tem karkoli podcenjevala, ampak to je pač dejstvo, da je drugačno, pač jaz nisem nikoli za to dobila niti slučajno boljšega plačila, niti slučajno boljšega odnosa ali kakršnegakoli posebnega razumevanja za to. Ampak češ, vse si si sama zbrala, ne, mislim, po tem principu v bistvu, ne, kaj pa nosiš glavo na prodaje, veš. Lahko sediš v Ljubljani pa delaš, se ti noben nabrani. To je v bistvu odnos, ki je na koncu še po vseh ostalih travmah morda tist zadnji, ki ti odozame še zadnje moči, ko se skušaš lotiti nekega dela. In
to pač obstaja in se zagotovo dogaja ljudem. Ne? Ampak mediji niso v zavidljivi situaciji, tukaj mislim predvsem na zasebne medije, ki se res soočajo z nekim težkim trgom, jim ni za zavidati s temi socialnimi mediji, danes, ko je lahko vsak novinar, ki na Facebooku lahko objavi en posnetek, so to težki časi v bistvu, ne? Medtem, ko so pa seveda državni mediji kot RTV tukaj zelo privilegirani, jaz bi prej se postavila na stran tukaj zasebnih medijev, ki se res borijo za preživetje, medtem ko pa v bistvu tukaj še vendarle imamo recimo organizacijo, ki zagotovo premore sredstva in energijo, da lahko dobro informira slovenski prostor, tudi iz tujine. Samo verjetno se mlajši novinarji teže uveljavijo, jaz ne vem v bistvu kako pravzaprav je to lahka pot. No? Zdaj, ti praviš, da si pač poklicala ne, na par časopisov in si potem nekako dobila. Ampak recimo, da dobiš neko stalno zaposlitev, pa verjetno ni tako zelo lahko, no, jaz ne vem. V bistvu ne vem. Jaz nisem nikoli želela se stalno zaposliti, ampak ja, kot razumem od kolegov, ki jih poznam, je izjemno težko dobiti stalno zaposlitev. Zagotovo tudi ni kar tako poklicati. Ne? Ena stvar je, recimo v meni se je dogajalo, da sem na Balkanu imela recimo zelo težavo, ker so povsod imeli koga lokalnega, ki je že pisal za časopis in je bilo skoraj nemogoče prodati kakšne članke. Ne? Bližnji vzhod je bil pa neka neodkrita trdnjava, če tako rečem. Ne? Ni bilo nobenih slovenskih novinarjev na tem območju, zgodba je, jaz sem prišla na Bližnji vzhod leta 2001, to je bilo, če tako rečem, zlato obdobje Bližnjega vzhoda, ne? Če rečem recimo, da se zdaj dogaja zaton Bližnjega vzhoda. Ne? Okay. Tako da, to je recimo bilo obdobje, na katerem si lahko zgradil kariero. Če bi pa prišel danes na Bližnji vzhod kot mladi novinar, pa jaz mislim, da si bi zelo, zelo težko. Razumem. Tako da je tudi timing, ali kako narečem, pravi čas in ekskluzivne zgodbe. Ne? Če ti ponudiš nekaj, kar bi časopis drugače moral zapraviti $5000, bodo že kupili članek. Če pa ponudiš članek iz Ormoža, od kjer sem jaz doma, pa verjetno ne bo ga tako lahko prodati. Ok, razumem. No zdaj, ko govorijo o Bližnjem vzhodu, vaš čas pravzaprav že govorimo o tem, a mi poveš, kako bi ga ti opisala, ne? Ker zdaj ga pa res dobro poznaš, praviš, da od 2001 si tam, jaz seveda spet pomislim na Edvarda Saida in orientalizem in pač te stereotipe, ki jih on omenja, ne, z perspektive zahodnega sveta, kako gledamo pač na orient, ampak zanima me zdaj tvoja izkušnja, torej kaj je, ali pa, ja, kaj je Bližnji vzhod zate? Kaj vse? Ja. Če jaz si na Bližnjem vzhodu bolj vidiš, da stereotipi držijo. Ok. Ne, malo se hecam seveda, kakaj stereotipi držijo, kakaj ne. Razumeš pa, zakaj stereotipi obstajajo. Ne? Ker je res veliko, veliko stvari, ki se na koncu v neki površni sliki potrdijo. Ne? Ja, pač seveda, Bližnji vzhod je marsikaj. Ne? Najprej je težko v bistvu govoriti o Bližnjem vzhodu kot takem, te države so zelo različne, težko je primerjati, ne vem, Irak pa Združene arabske emirate recimo, ne? Ampak imajo pa seveda nekaj skupnega, ne? Vsi so Arabci, večinoma precej temperamentni, zelo hitro užaljeni, ampak dobrosrčni v principu in če si dovolj dolgo na Bližnjem vzhodu, jim tudi znaš zlesti pod kožo. Tako da, ja, ampak ta ne, pravila so za to, da se kršijo v principu, državne oblasti so za to, da se jih ne posluša, itak jih noben ne jemlje resno. Tako da v bistvu ta neke te skupne točke so, ne, ko ljudje v bistvu malce z rezervo gledajo na vse. Ne? In vse te teorije zarote, ki obstajajo logično, zato ker pač ljudje živijo v tem represivnem svetu, kjer oblasti 90% jim res lažejo. Ne? In potem, če jim vsake toliko povejo resnico, mislijo, da kako pa zdaj naj jaz vem, da je to res, če pa drugače nikoli ne povejo po resnici. Ne? Tako da so vse te fascinantne teorije, kaj vse Zahod lahko naredi o 11. septembru, ne, terorističnem napadu, vse, kar je krožilo recimo po Bližnjem vzhodu, prav neverjetno. Ne? Tako da Bližnji vzhod je
težka regija, ampak seveda prisrčna. Ne? Je ta toplota, ta temperament je prisoten in, kot sem že prej rekla, ta gostoljubnost, pa ne mislim zdaj gostoljubnost, da ti nekdo povabi na keksa in kavo, ampak v bistvu ta odprtost ljudi do sveta. In še vedno pač morda ima ta prednost, da še vedno na Evropejci nekako gledajo s spoštovanjem. Da v bistvu si želijo spoznati ljudi z Evrope, tudi z Amerike, ne glede na politiko, ki je večkrat zaostrena, da ta vrata so še vedno odprta tudi do tukaj izjemno vplivnih ljudi, recimo te povabijo in si vzamejo čas in to je velika prednost. Ne? To, kot se na začetku si omenila, da ne maram tiskovnih konferenc. Jaz res sem navajena tega, da se z ljudmi pogovarjaš kot s človekom, da ne delam jaz pogosto intervjujev, da jaz zastavim vprašanje, odgovarjam, da v bistvu ljudje potem zelo radi, tudi predsedniki tukaj, recimo pa kakvi lokalni voditelji, radi potem oni vprašajo nazaj, več stvari, kot sem jih jaz včasih vprašala. Tako da veliko teh pogovorov je, tako da to novinarsko delo, ne, kot je v Sloveniji ali pa v Evropi, je povsem drugačno, res, ta pristop do oblast, ne vem, novinarji, oblasti in potem imamo še tiskovne predstavnike, ki so nek filter vmes, pa to ne, to je tukaj zelo redko. No, ti lahko greš direktno do nekega, ne vem. Ne, moraš že dobiti neko zvezo, nekoga, ki ga pozna, nekoga, ki pozna njegovega brata ali pa bratranca ali pa teto. Tako približno. Družinska linija, oziroma prijateljska linija. Super. Dobro, rekla si, da je Bližnji vzhod zdaj v zatonu. V kakšnem smislu si mislila za tonu? Ja, iz novinarskega stališča mislim, da se stvari nekako stabilizirajo in umirjajo. Ne mogoče niti pozitivno, tukaj imamo seveda za nami te velike ameriške vojne v Iraku, Afganistanu, ki se tako ali drugače končujejo. Potem imamo popoln zaton arabske pomladi, ki je v bistvu najprej so bile to revolucije, ostaje, vojne, skratka, vse to se nekako končuje. Ne? Američani so umikali iz Afganistana, kmalo iz Iraka. Asad se je obdržal v Siriji na oblasti, torej imamo neko stabilnost. Begunci se bodo zelo verjetno začeli vračati, tako ali drugače. Potem imamo precej stabilne vlade v Egiptu, v Saudski Arabiji, v naftno bogatem zalivu. Iran je nekoliko tako, ampak če bo pač Američani bodo sklenili ta sporazum znova, Kitajska se je tukaj predvsej umešala v regijo, ki prinaša recimo neko dodatno stabilnost, lahko rečemo, ker Kitajce zanima predvsem posel in to zanima tudi tukaj ljudi v regiji. Kitajci ne sprašujejo o človekovih pravicah, demokraciji, vseh teh zbadljivkah, kot tukaj pravijo, ne? Ki Evropejci radi se zanimajo za pravice žensk in ne vem kaj, skratka, take teme, ki jim niso ljubene. Torej demokracija mogoče, ampak absolutno ne dlje kot do mojega praga, ne, je zagotovo načelo. No, tako da tukaj v bistvu nekako imajo več skupnega s Kitajci v tem principu, ne, da se lahko najdejo v poslih in jim ni treba odgovarjati na neprijetna vprašanja. To prihaja v regijo in to prinaša seveda neko stabilnost za ceno svobode, demokracije in tega, da se neki samodržci utrjujejo na oblasti. Kar pa seveda z stališča novinarja, novic, ki prihaja z Bližnjega vzhoda, je zaton. Ne? Morda za ljudi, ki so tukaj res zelo nabeličani teh vojn pa konfliktov, je to nekako pomirjujoče celo. Ne? So ljudje so prišli tako daleč, da so v bistvu pripravljeni, večinoma bi skoraj rekla, se odpovedati neki pridobljeni svobodi za ceno varnosti. Za ceno miru in varnosti, no, ja. Svoje tudi žalostno, ampak na nek način ja. Ne, glede na letni konflikt. Ja. No, potem v bistvu moje naslednje vprašanje, ki ga imam napisanega, je, kako pristopaš k kreiranju svojih zgodb in prispevkom, ampak v bistvu si že nekako odgovorila. Ne? Praviš, da te zanimajo pač
ne zanimajo te, ne vem, politiki kot taki, ampak v bistvu bolj nek učinek, ki ga ima politika na ljudi, ne? Te recimo majhne, v navednicah, absolutno majhne. In očitno nimaš težav, da prideš do njih, ne? Pravi, da se ljudje radi pogovarjajo in da so odprti in da nekako te spustijo blizu, ne? Ja, jaz vedno pravim, da je ta konkurenca pravična. Da v bistvu tukaj si res prepuščen svoji sposobnosti, domišljiji, idejam, kako priti do ljudi. Včasih z tem razmišljanjem out of the box, če tako rečem, kot ga imamo mi, ki moramo biti precej kreativni, ker pač nimamo nekih obsežnih finančnih sredstev, lahko na teh območjih dejansko konkuriraš največjim televizijam. Meni se je veliko krat zgodilo, ko ne vem, me je kolegica od BBC-ja vprašala, kako zdaj naj jaz pridem do te družine, ki so se s tabo tako lepo pogovarjali. A mi lahko predstaviš to žensko? Ne, v Libiji smo z List 10 potovali kar skupaj včasih in zato, ker je prepuščeno tebi, ker ni prepuščeno zvezam, ni vedno prepuščeno vsem fikserjem, ki jih lahko plačaš in temu, da ljudem v tem svetu BBC, CNN, ne vem, karkoli ne pomeni prav veliko, ampak se s tabo pogovarjajo in se v bistvu odločijo na podlagi tega, kako se s tabo pogovarjajo, ali ti bodo zaupali, ali te bodo spustili bliže v življenje ali ne. Ker večinoma ne vedo točno, kako zveneča so neka imena, neki novinarji, ki bi mogoče jih moji kolegi poznali in bili celo impresirani, tem ljudem ne pomenijo prav veliko, ne. Če že kar gledajo Al Jazeero in druge arabske kanale, tako da niso, jim to ne pomeni veliko. Tako da imaš to možnost, da prideš do ljudi enakovredno kot nekdo drug, ki prihaja iz bistveno večje medijske hiše z tremi asistenti, šoferjem in ne vem kaj še, ne. Morda celo bolj, ker si sam, ker mogoče pač ni, ne vem, 20 novinarjev, ker imaš manjšo kamero. Vse to je prednost, je lahko velikokrat prednost. Seveda ne, če hočeš imeti intervju z Bašarjem al-Asadom, potem rabiš zveze na čisto drugem nivoju, ne. Ampak te zgodbe o resničnih ljudi, torej o tem, čem govoriva, to pa mislim, da je, in to, tudi to se mi zdi v bistvu privlačno pri tem delu, da je toliko na tebi in na tvojih sposobnostih, da prideš do teh zgodb. Na pristopu, tudi empatičnosti, verjetno, ja, kako pristopaš, se Ja, tudi to. ja. Zdaj, trenutno si pa, mislim, trenutno, ja, trenutno, si v Dubaju. Vse je trenutno. Vse, res je, vse je trenutno, samo trenutek je. Kako se počutiš v Dubaju? Zdaj smo par besed že rekli o tem, preden smo se priklopili. Kakšno življenje v Dubaju, ne? To niso samo ti fancy hoteli, ki jih gledamo, ne, po raznih brošurah oziroma reklamah, ne, za turiste, ampak kaj v bistvu je Dubaj? Kako se počutiš? Kakšno življenje tam? V bistvu je zelo zanimivo, ker je iz moje izkušnje povsem drugačno kot to, kar vidimo na televiziji ali pa v vseh teh brošurah, ne. To je nek paralelni svet, v bistvu na nek način za turiste in tukaj si lahko povsem brez tega, da kadarkoli zaideš v kakšno bleščečo stavbo, nakupovalni center, v bistvu se z lahkoto izogneš temu blišču, ker večinoma ljudje mislijo, da je to nemogoče, da če si tam, je v bistvu samo plastic fantastic. Ampak je veliko več, ne. V bistvu je ta res puščava, veliko narave in ta mešanica ljudi, ne, ki je izjemno zanimiva, da v bistvu na tem majhnem prostoru lahko znova najdeš ljudi iz celega Bližnjega vzhoda, vključno z Indijo, Afganistanom, kjerkoli. Skratka, pol Azije in cel Bližnji vzhod in ne vem, če jaz moram popraviti avto, že imam tam iraškega mehanika, ker že vse vemo o Bagdadu, točno, katera restavracija je dobra in smo se takoj spoprijateljili.
Potem je njegov prijatelj, ki se spozna na to, ne vem, kako narediti tehničnega, on je iz Sirije in tudi vse točno pozna in vse ve, tam imamo celo neke skupne znance. Skratka, ta bližnji vzhod je lahko zelo vaški, ne, ker so te družine so velike, kdo ima vedno kakega sorodnika, ki je, ja, in je ena taka vas v malem, kjer pač v bistvu srečuješ vse te ljudi iz vseh teh držav, ki so pač zbežali pred nasiljem, pred torej gospodarskimi težavami, pred družinskimi težavami. Skratka, vsi imajo neke zgodbe, ki so zanimive in v bistvu v teh časih, ko je kar precej težko dostopati do nekaterih držav, ker so prvič zaprte zaradi konfliktov, recimo Sirija je nemogoče zaradi politike dobiti vizo, recimo tudi zdaj, ker ni več tako konflikt, zdaj zaradi pandemije sploh vse zaprto, je nekako res dobrodošlo, da imaš znova stik s temi ljudmi. Ne. Moj sin ima prijatelja v vrtcu, ki je Afganistanec in se veliko pogovarjamo o tem, torej iz katerega predela prihajajo, kaj jim je všeč predsednik ali ne. Skratka, ljudje potem imajo vse ta mnenja, za katera je drugače, moraš v bistvu potovati tja in se sreča z ljudmi, je v teh časih, ko so potovanja res luksus, je v bistvu dobrodošlo, da na tako majhnem kraju lahko srečaš vse te ljudi, ki so pa vsi zelo še vedno povezani z domovino. Ne? Vsi ti ljudje pogosto gredo, da nima veliko Afganistancev, ima tudi posle, ki jih sklepajo preko in so veliko prav zaradi nasilja svoje družine pripeljali sem, da se lahko otroci normalno šolajo, ker se drugače bi se tam težko, ne, zaradi vseh teh napadov, oziroma pač so velika tveganja, tako da ljudje, ki si finančno lahko privoščijo, si pač poiščejo te oaze miru, če tako rečem, kamor prihajajo. Tudi precej Afričano, da nimo vidiš in to so pač ljudje, ki dejansko so dovolj premožni, da lahko torej nekako družino pripeljajo na varno in veliko krat potem ti očetje nadaljujejo posle z domovino in imajo tam veliko kontaktov in zanimive zgodbe. Zelo mednarodno okolje, ne? Ki, ja, zelo, zelo. Okolje, ja, in te inspirirano. Lepo je to slišati, da se v redu novega leta pravi, da si tam, ne, približno. Ja. Kako. Ja, zdaj pa še za konec bi te vprašala, v bistvu, kakšna je po tvojem mnenju prihodnost novinarstva? Ne? Že prej so se dotaknili tega in si rekla, da v bistvu na Zahodu, recimo, imamo ljudje precej, bom rekla, nezaupljiv odnos do medijev in tudi do novinarjev. Ali težimo mi, torej potrošniki novic, da tako rečem, k nekim hipnim se ti zdi novicam, nekim instant novicam, ali je še tukaj nek fokus, neka disciplina, da beremo daljše, bolj poglobljene prispevke. Torej, kje vidiš v bistvu prihodnost novinarstva? Tako stališča vas, novinarjev, kot stališča nas, bralcev, gledalcev, poslušalcev? No, seveda, v tem svetu mislim, da je novinarstvo izjemno pomembno. Ne zato, ker sama od tega živim, če tako rečem. Ampak pač dejstvo je, da je res poplava nekih informacij, ki so seveda na spletu, ampak ki jih ne moremo vseh preverjati. Skratko, ljudje objavljajo vse mogoče stvari in lahko tudi kot novinar porabiš danes ogromno časa, da ugotoviš, kaj je res in kaj ni. In kakšne stvari so tako dobro, če tako rečem, narejene, da se zalotiš, da jim že verjameš, ampak potem vseeno misliš, to pa je vseeno malo čudno. Tako da tega preverjanja informacije je ogromno. In tukaj mislim, da je to pač naporno za ljudi, tukaj ne govorim o teh instantnih novicah, da se nekaj zgodi v tem trenutku, pogledaš, ali tam pa je ta nesreča, ali je letalo strmoglavilo. To seveda je na spletu in je dostopno za ston in je na nek način logično, da ljudje niso pripravljeni plačevati, če tako rečem, medijev, da dobijo te instantne informacije. Ampak po drugi strani pa informacije, ki so nekako globlje, če tako rečem, da razumemo nek ta svet, ki je v nekem razkroju. Definitivno se lahko po pandemiji govorimo o nekem povsem novem
obdobju. Sama sem razmišljala, da to je res, vedno je bila govora o tretji svetovni vojni in kaj ne. In sem se že prej pogovarjala s kolegi, da neka vojna, če tako rečem, ne prihaja v obliki, ki smo je vajeni. Ne. Ljudje se ne bodo nujno po celem svetu streljali s puškami, ampak prihaja pač nek dogodek, ki bo znova v bistvu resetiral družbo na nek način. Ne. Ja. Drugo svetovno vojno in pandemija prinaša nek reset. V bistvu nek nov družben red se vzpostavlja v zadju tega, ko ljudje morajo sedeti na svojih kavčih in čakajo, kdaj se bodo trgovine odprle. Ne. Tukaj zagotovo lahko govorimo o definitivnem začetku, ki smo ga mogoče prej prezrli obdobja Kitajske, vseh teh novih tehnologij, nekega drugačnega razumevanja. In tukaj jaz mislim, da novinarstvo lahko odigra pomembno vlogo, da ljudi spomni na to, kar je res pomembno, ne? Da ni vse o maskah ali pa o teh drobnarijah, ki se zgublja toliko časa v teh res malih stvarih, na katere po moje bomo čez 10 let gledali nazaj kot nekaj, na kar bomo skoraj pozabili, ko bomo videli, kaj so dejansko velike posledice družbene spremembe, ki nas v bistvu čakajo v naslednjem desetletju. To je popolnoma nove dobe, na začetku nečesa novega, kot si rekla. Tore, absolutno. Je mega dogodek, ki bo pač za seboj potegnil stvari. Ja, in tukaj mislim, da to poglobljeno novinarstvo je absolutno mora odigrati tako pomembno vlogo, kot je vsakič v bistvu v zgodovini, ko so se dogajale te res spremembe, ki so spremenile svet oziroma ga naredile pač takšnega, kot je danes. Ja. Ker zgodbe nas zanimajo, ne? Ljudje radi beremo, ja. Zgodbe, sploh zgodbe, ki so resnične, se mi zdi, ne? Ja. Pa žanr, da tako rečem, to ne bo kar izginilo, ali pa zanimanje tudi ne bo kar izginilo. Ne? Ja. Zdaj, zaupanje v medije, ne? Zaupanje v novinarstvo, mogoče smo res nekoliko zgubili, jaz ne vem, da pač dvomimo, to verjetno tudi zaradi te poplave, kot praviš, ne? Vsak je lahko novinar, ne? In pač ja. Se novinari izgubljate v poplavi pač teh vesti. Ja. Ne? Ja. Izbor, ki je res... Ja, ker je težko govoriti, ta je pravi novinar, ta pa ni pravi novinar. Mislim, novinarstvo ni zaščiten poklic, kako ne rečem. Nisi zdravnik in imaš licenco in si zdaj zdravnik in jaz ne moram biti zdravnik, noben ne bo verjel. Ne. Novinar si pa lahko, ne? Ja. Učitno. Ja. Prav, Carmen. Zdaj, jaz sem izčrpala svoje vprašanja. Bi želela ti še kaj dodati, preden potem predam besedo še publiki? Če bi kaj povedala. Pustiva publiko. Pustiva publiko do besede. Prav, potem pa odpremo stage, odr za publiko in kar prosim, če se oglasite ali pa če napišete vprašanje v chat, pa ga bom prebrala na glas. Ali pa če bo kaj na Facebooku, bo pa Rok povedal. Če ima kdo kaže, lahko komentar, vprašanje, karkoli. Ampak mislim, da je zagotovo prihodnost za literarno novinarstvo, ker to prinaša v bistvu več zadovoljstva. Ta invazija novic je lahko v bistvu predvsem naporna za človeka. Ne? Recimo ljudje imajo včasih, jaz nimam na telefonu, da jim v bistvu kar klika, piska. Vsakič, ko pride neka novica, včasih se s kom pogovarjam in jih skozi piska, ker se pač vedno na svetu kaj zgodi in dobiva novico. Ne? In to je res lahko prav naporno tako za človeka slediti temu. Ne? Medtem, ko pa če imaš to literarno novinarstvo, se vsedeš, odpreš, ne vem, New Yorker, ki je meni všeč in v soboto si narediš kavo ali čaj in v bistvu prebereš nekaj od začetka do konca, ne da bi v bistvu moral klikniti sem in tja in še kaj telefon pregledati in v bistvu ima zgodba neko začetek, konec in v bistvu ugotoviš, da ti je nekaj dala, ne? Da je več kot samo neka informacija, ki je tvoje možgane samo še malce bolj obremenila.
Ampak ravno to, kar si omenila, ne, to neprestano klikanje in tiskanje, ne, to nas mede, se mi zdi. To so velike distrakcije in v bistvu s tem izgubljamo fokusa. Ne. In mogoče izgubljamo to potrpljenje se usesti pa prebrati pač neko, ne vem, poglobljeno zgodbo. Spravim, da bi lahko tudi raziskavo naredile. Imam to kakšno vprašanje? Rok je mogoče kaj na Facebooku? Rok? Rok je šel spat. Ali je prišel, ali ni? Mogoče se pa ljudje ne morejo od... Ja, ne. Aha, na Facebooku. Vsi so, ne morejo govoriti, ne, če Ne so. morete govoriti? Ne vem, če želi kdo govoriti, vas bo rok, samo mogoče dvignite rokico. Aha, lahko govorijo, lahko govorijo. Če ni nobenega vprašanja, potem ne bomo Carmen več zadrževali ali pa komentarja. Očitno smo povedali vse, Carmen, tako da ali je kaj, sem nič, ne. Ne, nič ni. Tako da najlepša hvala vsem, ki ste naju poslušali. Aha, hvala lepa, Metka Bole, hvala lepa, gospa Metka. Tako da Hvala. lahko nas ujamete potem še naslednji mesec. Carmen, tebi velika hvala, pa vsem, Hvala, ja. ki ste naju gledali, Mi je to slušali. veselje. Hvala za Tudi meni je priložnost. tako da me veseli, da imaš toliko energije in naboja in volje želje po delu še naprej. Tako da pa sploh se ti zahvaljujem, da se, mislim, ne zahvaljujem, da se izpostavljaš, da se čudno sliši, ampak zahvaljujem se ti, da nam prinašaš pravzaprav te zgodbe, ne, ki so pač pomembne, da jih tudi mi slišimo in se seznanjamo s tem okoljem, ki se nam Ja. zdi nekoliko tuje. Tako da res hvala ti za tvoje delo. Hvala za to, da spremljate in da ljudi v bistvu zanima. In tukaj moram reči, da to je v bistvu, morda nisem omenila, pomembno. Vsakič, ko sem v Sloveniji, moram res reči, da je veliko ljudi, ki mi to povedo, ki napišejo veliko krat kak mail, da jim to res veliko pomeni. Pač v bistvu, da nekako tega še niso prej vedeli, niso slišali in da je pomembno, da imamo v bistvu ta poročila tudi z teh koncev, ki jih poznamo nekako manj. In kot sem morda sama rekla, na prvi pogled nimajo z nobenega opravka, ampak če malce bolj natančno pogledaš, pa precej ne. Smo denimo zelo, zelo na lastni koži občutili begunsko krizo, ki je bila direktna posledica dogodkov, v katerih jaz leta poročam, recimo, ne, ki so pa potem se zelo dotaknili slovenske družbe, politike, celotne Evrope in na nek način zamajali celo vrednote Evrope kot take, ne, kot neke multinacionalne tvorbe polne tolerance, ne, to se je nekako izgubilo zaradi tega in to je nekakšna direktna posledica recimo vojne v Siriji, tako da te stvari je zanimivo, da ljudje v bistvu to potem opazijo in radi komentirajo. Ja, in tudi, da znamo kontekstualizirati, ne? Ti pomagaš pri tem, da umeščamo potem stvari, se mi zdi, tudi v nek širši kontekst, oziroma ti dopis, ne? Da dobimo neko širši pogled in sliko. Ker ravno begunska kriza se mi zdi, da nas je zelo polarizirala tudi, ne? Se, Absolutno. Slovenijo absolutno tudi, ne? Tako da to ni zanemarljiva rekla, informacija ali pa zgodba. Ja, tudi se spomnim, ko je bila ta islamska država, ne, v bistvu, ko so še prosperirali, ne, so res, sem bila v Ljubljani in so sedeli štirje upokojenci in je en rekel, poglej, to je Karmen Švegli, naj pride sem pa nam pove, če smo v nevarnosti. Ne. In so možje res bili precej zaskrbljeni, če bodo prišli vse do Ljubljane, ne. In sem rekla, vi kar v miru spite tle, pijačo, jaz sem prepričana, da do nas ne bodo prišli. Ne. Ampak veliko krat so tako ljudje zelo konkretno vprašali, a smo zdaj pri nas, a mislite, da bo tudi kak teroristični napad kdaj v Sloveniji? A nas bodo zamenjali s katero državo? Se niti ne vedo, kje je Slovenija. Ne. Tako da ljudje imajo vse te pomisleke in vprašanja. Ne. Na katere pa ti prinašaš odgovore? To je dobro. Se trudim, ja. Ja, v redu. Ne širim panike v glavnem. To pa zgleda, da res ne. Ne deluješ človek, tak človek, da bi paničaril, da bi zdaj glede na vse, kar si že videla in dala skozi. Dobro, potem se poslavljam torej poslavljam se, odklapljamo se zdaj od Zooma in tudi z Facebooka. In se vam zahvaljujem za pozornost in se vidimo naslednji mesec.
Lahko noč. Hvala, lahko noč.